Danes bi vam rada predstavila splošno načelo prehrane, kar velja za vse tipe prehrane, ne glede kako se prehranjujete, kajti uravnotežena prehrana ima močan vpliv na zdravje, se oskrbi naše telo z vsemi pomembnimi hranilnimi snovmi za razdrževanje, obnovo. Prehrana, ki spodbuja naše zdravje, je bogata s temi hranilnimi snovmi in malo ima praznih kalorij, kar bomo še se pogovarjali. Slaba prehrana, pomankljiva prehrana ali pa uživanje preveč hrane, pa seveda povzroči človeškemu stroju trpljenje, a to je bolezen. Ni čudno, da v Svetem pismu beremo, če torej jeste ali pijete ali karkoli delate, se delate Bogu na slavo. Danes se zavedam, da se vsakdo od vas prehranjuje drugače. Ja, tako, različno. Vsakega, ki bi tule vprašala, se prehranjuje po svoje. Zato bi vam rada predlagala, da v toku mojega predavanja razmišljate o svoji prihrani. Kaj bi lahko odzeli, kaj bi lahko dodali in kaj bi lahko zamenjali. Se dogovorimo, a ne, ker jaz nisem prišla za to sem, da od jutra naprej čisto drugače se prehranjujete. Ampak samo je treba včasih majhne zamenjave, kajti že majhne spremembe prinesejo dobre rezultate pri zdravju. Recimo primer bom dala. Pri sladkorni bolezni tipa 2, je pravilna prehrana pogosto bolj učinkovita kot predpisano zdravilo. Ko se gradi hiša nova, ko se dela avto nov, se potrebuje material. Tudi naše telo se gradi iz hrane in obnavlja iz hrane, iz živil pravzaprav, ki jih pojemo in to dobesedno naredijo takšne nas, kot smo. A vi opazujete otroka, ko raste, recimo imamo ta mlečna, če ne bi jedel, več ne bi rastel. Mi, odrasli, pa se vsakih 7 let popolnoma menjajo, ker ene celice propadajo, nastajajo nove. V živilih imamo 3 vrste sestavin, iz katerih dobimo energijo. To so ogljikovi hidrati, maščobe in beljakovine. In iz teh snovi dobimo tudi gradbeni material. Sedaj imamo pa še hranilne snovi, ki so iz nekaloričnih sestavin teh živil, to so pa vitamini, minerali, zaščitne snovi in vlaknine. Zelo pomembno je, to pravilo se zapomnimo in držimo k temu, da prehrana osnovana na polnovrednih rastlinskih živilih je ena najboljše do sedaj strokovno utemeljenih prehran in takšni živil naj bi bilo v naši prehrani vsaj tam do 80%. A videli boste, da to ni težko. No, gremo zdaj tako. Slišali smo že za ogljikove hidrate, ki so vir energije. Sem spadajo škrob, sladkorji in pa vlaknine. Škrob in sladkorji se v telesu pretvorijo v sladkor glukozo, ki je glavno gorivo za našo telo, tako kot je bencin, recimo za avto. Glavni viri so pa žita, stročnice, zelenjava, sadje, mleko in pa seveda škropna živila, kot so krompir, potem testenine in pa kruh. Če se ta živila uporabljajo nerafinirana, potem niso škodljiva za naše zdravje. Danes mnoge kvazi teorije prepovedujejo jesti ogljikove hidrate. Se strinjate z mano? In zato ljudje danes ne jedo ne kruha, ne testenin, ne kaš. Vendar je potrebno to uživati s tem, da moramo žita dobro skuhati oziroma dobro speči. Smo vam vedno tako malo dala še praktičnih nasvetov. Samo ljudje, ki imajo visoko vrednost trigliceridov, potem recimo sladkorno bolezen ali povišano telesno težo, naj bi ta živila uporabljali zmerno. Ostali lahko uporabljajo v večjih količinah. Ostali lahko uporabljamo. Zanimivost teh nerafiniranih živil,
živil, ogljikovih hidratov je še v tem, da so velike škrobne molekule le prebavljajo, ko se cepijo na glukozo. In seveda v teh živilih, kot so žita, sadje, zelenjava ali pa stročnice, so še vodotopne vlaknine in sladkor, ki nastane pri tej cepitvi škroba, počasi gre v kri, se resorbira v kri. To je zelo pomembno, tako da ni hitrega dviga sladkorja. In še nekaj je, po takšnem obroku, ko boste jedli polnovredna žita ali pa stročnice ali pa sadje, boste dolgo siti in telo bo imelo dovolj energije za vaše delovanje. Seveda se takoj vprašate, kaj pa telesna teža, a ne? Ne bojte se, kaj ti en gram ogljikovih hidratov ima 4 kalorije, maščoba pa na gram 9 kalorij. Kaj bomo v kuhinji naši naredili, sedaj po tem, kar sem vam predstavila? Zamenjali bomo beli riž za rjavi. A ne, belo moko s polno zrnato moko, ne glede, aj to je čmenova ali prosena ali katerakoli. Potem vključili bomo raznovrstne kosmiče v pripravo jedi. Uporabljali bomo proseno, ajdovo in ječmenovo kašo. Testenine bomo zamenjali s polnovrednimi testeninami, mislim, z testeninami, ki so narejeni iz polnovredne moke. A so to težke predloge? Niso tako. Vse to ne bomo naredili kar jutri. To bomo tako postopoma, počasi začeli delati. No, potem gremo na beljakovine, ki so gradbeni material za naše telo, zato da otroci rastejo in da se obnavljamo. V toku prebave se beljakovine cepijo na majhne enote. To so tako zvane gradbene opeke, ki se imenujejo aminokisline. In te gradbene opeke so pomembne, da potem telo gradi svoje hormone, encime, strukturne sestavine telesa, kot so mišice, a ne? In pa seveda tudi za popravilo poškodovanih celic. Teh sestavin, nažalost, naše telo preveliko krat dobi preveč. Recimo, telo rabi 0,9 do 1 gram na kilogram telesne teže. Več pa jih rabijo otroci za rast, več jih rabimo po operaciji tega gradbenega materiala, po kemoterapiji in po obsevanju. Sicer takrat dobite pri kemoterapiji in obsevanju tako dobite še dodatek, ki ga vam predpiše zdravnik. Takrat rabimo bolj tako beljakovinsko hrano. Glavni vir pri nas v Sloveniji tega gradbenega materiala so živila živalskega izvora, to so mleko, meso in jajca. Ta živila zares vsebujejo kompletne beljakovine. To pa pomeni, da imajo vse aminokisline, esencijene se imenujejo, vse gradbene opeke, ki jih telo rabi. Vendar ta živila ne vsebujejo vlaknin. In kar se nam lahko zgodi, da preveč pojemo teh živil in potem to nadaljuje dobro, lahko škoduje jetrom in ledvicom. Vendar so tudi rastlinska živila bogata z beljakovinami. To pa so stročnice, polnozrnata žita, lupinasti plodovi in pa tudi zelenjava in semena. Od teh rastlinskih živil samo soja ima kompletne beljakovine, pomeni vse aminokisline. Drugače pa moramo, če hočemo dobiti kompletno beljakovino, moramo kombinirati, predvsem to velja za popolne vegetarijance. Mora se kombinirati strošnice in žita, vsaj v toku v roku 6 ur. Potem žita ali strošnice z lupinastimi plodovi. Tako da sploh ni problema, da ne bi dobili kompletne beljakovine. In kaj bomo naredili v naši kuhinji? Kako da bomo dobili res kvaliteten gradbeni material? Preprosto bomo vključevali več stročnic v našo kuhinjo, lupinastih plodov, to so redke z lupina, a ne, oreščki, potem tudi nekaj seveda tako semena, a ne, in žita. Zmanjševali pa bomo ostale stvari. Ne moramo sedaj jesti veliko mesa, mleka, pa še stročnice,
Am razumete? Pa še to, ker bo potem zares preveč gradbenega materiala za naše telo. No, moramo vedeti, da je meso bogat vir trdih maščob in kolesterola in še drugih sestavin, ki ne vplivajo ugodno na zdravje. Nekaj moramo vedeti še to. Stročnice moramo dobro skuhati. A ne? To je tudi osnova zdrave prehrane. Ko uporabimo mlečne proizvode, recimo skuto ali pa jogurt, a ne? In jajca, naj bo ta uporaba zmerna. In jajca moramo dobro skuhati ali speči, mleko, če uporabljamo mleko, tudi dobro skuhati, da dobro prevre. To je za našo kuhinjo. Sedaj gremo na maščobe. To je koncentriran vir energije, daje okus. Brez maščobe nima okus hrana, ki jo skuhamo. In daje tudi sitost. Poleg tega maščobe so pomembne, imajo še zelo pomembno vlogo v organizmu. Zato je potrebno, da maščobe uporabljamo v svoji prehrani. Se dlje časa prebavljajo in s tem pripomorajo tudi uravnavanju krvnega sladkorja, ker se ta počasi potem resorbira. No, energetska vrednost sem že toliko rekla. To se spomne, en gram maščob je 9 kalorij, a ne? Tako da moramo za to uporabljati maščobe kako? Lačno, ne? Zdrave maščobe spodbujajo zdravje in se nahajajo tudi v živih svinjskih živilih, kot so avokado, olive, lupinasti plodovi in semena. In ti vsebujo enkrat in večkrat nenasičene maščobne kisline. Sedaj lahko maščobe uživamo kot del teh živil in jih vključimo v pripravo jedi ali pa v obliki olj. Če uporabljamo v obliki olj, moramo olje uporabljati varčno. Vendar za zdravje srca, pravzaprav žil, in za duševno zdravje, kar je tudi pomembno, je dobro, da vključimo v našo prehrano še tako zvane omega-3 maščobne kisline. Seveda teh, če se, mislim, glavno poslušamo reklame, teh olj je veliko, teh maščob je veliko v severnomorske ribe jih imajo, ne? Vendar ne pozabimo, da ta olja vsebuje tudi kolesterol in pa živo srebro. Varen vir teh maščob je lan, leneno seme, no, zdaj imamo tudi čija semena, a ne, pri nas, ampak lan je čisto ok in ima zelo veliko omega-3 maščobnih kislin, potem orehi, soja, temno zelena zelenjava in repično olje. Ampak ne moramo uporabljati samo te maščobe, moramo uporabljati tudi druga olja, a je, in lupinaste plodove in semena, ker moramo dobiti dve vrsti maščobnih kislin, ki so potrebne, da naše telo dobro deluje. Naša prehrana naj bi vsebovala od 20 do 25, največ 30% dnevno zaužitih maščob v obliki, dnevno zaužitih kalorij v obliki maščob. Da vam poveda primer, to je, a ne, potrebno, koliko je pa to. Recimo, če rabimo 1500 kalorij dnevno, potem je to približno 3 žlice olja na dan. Ampak mi ne bomo vzeli 3 žlice olja na dan, ker ne smemo pozabiti na maščobe, ki so skrite v mesu, ki ga uživamo, ali pa v mleku, ali pa v pecivu, recimo, ki ga uživamo. Vse skupaj naj bi bilo nekje 3 žlice. Če pa smo tisti tip, ki rabi 2000 kalorij dnevno, takrat pa je skupna količina maščob od 33 do 66 gramov, to je največ, seveda odvisno je, gledajte, odvisno je poraba maščob tudi, ali smo fizični delavec, ali smo atlet, recimo, ki rabi veliko, tudi za energijo veliko maščob, ali pa recimo smo ljudje, ki se ne gibljamo veliko. No, slovenske raziskave so pokazali, da Slovenci rabimo 40% maščob v obliki dnevno zaužitih kalorij v obliki maščob in to veliko trdih maščob.
Maščobe, ki slabo vplivajo na naše telo, so maščobe živalskega izvora in pa hidrogenirana rastlinska mast, ki vsebuje tako zvane transmaščobne kisline. Ne pozabimo, da je teh veliko v pripravi v raznih kupljenih živilskih izdelkih, ki jih kupimo. No, če želimo hraniti svoje zdravje, potem moramo uporabo teh dveh uporabiti minimalno ali pa se izogibati. Kaj bomo naredili v svoji kuhinji s maščobami? Merili jih bomo na žlice, to je prvo. Ali tako? Ne bomo vplivali. Potem uporabljali bomo, lahko uporabljamo repično olje, da uporabljate kdaj. Repično olje je skoraj podobne sestave kot olivno olje. Vendar lahko uporabljate tudi druga olja. A ne? V jedi lahko pa naredite tudi tako, da vzamete recimo mandle ali pa neka semena in izmeljate in dodate jedem ali pa se sekljate. S tem boste izboljšali hranilno vrednost in tudi okus ali pa zgostili nekaj. Čisto preprosto. Potem, ko se gre za lupinaste plodove, ne moramo dnevno več zložiti kot eno pest, da ne bi sedaj pa pretiravali tem, ker nam ne bo dobro. Tudi počutili se ne bomo dobro in preveč bomo dobili maščob. Če uporabljamo margarino, moramo poiskati margarino, ki ni iz transmaščobnih kislin. Imate jih, ne? Jaz ne bom povedal, kjer jih ne prodajam zdaj in ne želim ničesar propagirati. Je pa zelo važno, da ne pregrevamo maščobe. Maščoba se ne sme kaditi, ker nastane kancerogene snovi. Zato raje pečemo v pečici, kjer lahko temperaturo kontroliramo. A je tako? Lahko olje damo v maso v narastek in potem ta narastek pečemo na peki papirju v pečici. Potem moramo se zapomniti važna pravila pri maščobi. Kaj sem rekla? Varčna uporaba, a ne? To samo čist preprosto tudi. Ne pregrevanje maščob in pa glavni vir naj nam bodo maščobe, rastlinske maščobe. To samo čisto lahko zapomnili. In tudi praktično smo se pogovili, kako bomo to delali. No, potem imamo pa hranilne snovi, vitamine, minerale, vlaknine pa zaščitne snovi. Vitamine in minerale so življenjskega pomena in jih potrebujemo v vseh telesnih funkcijah. Da bi dobili skoraj vse vitamine in minerale in to v pravih količinah preprosto velja tole pravilo. Živila rastlinskega izvora, nerafinirana. Zakaj skoraj vse? Ker B12 ne moramo dobiti iz rastlinskih živil. Če seveda le tam niso obogatene z B12, potem D vitamin smo zdaj se pogovarjali, ki ga lahko dobimo. Prav tako tudi jod, sicer ga vsebujejo določene morske alge, vendar je najboljše uporabljati jodirano sol. Ne šalite se, če tudi sol ne smete uporabljati, da ne jemljete jod zaradi ščitnice. Če uporabljamo sol, je kakšno pravilo, koliko lahko uporabljamo na dano osebo? Samo eno žličko. Sej postopoma se bomo mi naučili na manj soleno, a ne? Vendar moramo privaditi svoj okus. Kaj pa vlaknine? Rabimo jih tam približno 30 do 45 gramov na dan. Vendar v tem ne rabite jih meriti, ne rabite o tem razmišljati, če uporabljate nerafinirana živila. To so skrivnostna orožja, ki jih dobimo iz rastlinskih živil. Bomo videli, zakaj. Živila živalskega izvora praktično ne vsebujejo vlaknin. In jih seveda zato, če jih uporabljamo, ne moramo jih dobiti, a ne? Hrana bogata z vlakninami pa je tudi kalorično siromašna. Tako da, če si vi najeste recimo kruha iz polno zrnate moke, ni kalorično tako bogat, kot pa je bel kruh. Kaj naredijo vlaknine pri nas v telesu?
Recimo so čistilci. Vlaknine, ki jih dobimo iz pšenice ali pire, ali pa koruze, recimo tisti, ki ne smete jesti glutena, pomagajo, da se masa v telesu, odpadna masa, hitreje gre iz telesa. To je zelo važno. In s tem preprečimo, to je eden od dejavnikov, ki pomaga preprečiti raka na debelem črevesju. Zato, ker odpadne snovi niso dolgo v kontaktu z sluznico črevesja. To je čisto preprosto. Seveda vam obroti zaprte pomaga še voda in pa gibanje, ne? Tako to troje vam je zelo dobro. Ampak moram vam reči, imam sedaj doma volano tarčo po zlomu kolba. V polnici so idealni odbojava, pri nas predajamo drugim kruh v juho s tem polnovredne moke. To pomaga, da kljub temu, da je nepolnična, mislim, da leži, da odvaja blato. Potem zmanjšena nevarnost nastanka srčno-žilne bolezni. Tu pa imajo svojo vlogo netopne beljakovine, ker imamo topne beljakovine vode. Imamo prejšnje, kot sem rekla, v pšenici, v piri in gruzu so netopne vlaknine. Tukaj pa imamo sedaj, imajo vlogo topne beljakovine. To so pa v sadju, v zelenjavi in ostalih vrst živ, vseh ostalih vrst živ. Kako bi zmanjšal, recimo, nevarnost nastanka srčno-žilnih bolezni? Recimo, ko se žolč izloča v črevo, gre z njim to še holesterol. In te topne vlaknine ga enostavno zagrabijo in odvedajo iz telesa. Drugače se ta holesterol reciklira. Telo dela zelo varčno in holesterol gre potem nazaj v organizem, če se ne izloči ven. Poleg tega, te topne vlaknine pomagajo, da je prebava počasna in enakomerna. Prav tako topne vlaknine pomagajo uravnavati krvni sladkor. In sicer, predvsem so to topne vlaknine stročnic. No, moram reči, da so vlaknine zares dobra stvar. Ampak ne moramo jih pa dobiti druge, kot v nerafiniranih živilih, rastlinskega izvora. Ne? S tem vas rada navdušila za to. Kaj pa zaščitna snovi? No, meni so posebno poglavje zaščitne snovi, jaz so danes ne moram veliko o njih povedati. Moram reči, da je Bog gradil živila rastlinskega izvora mnogo zaščitnih snovi. Ko sem pred davnimi leti začela predavati, sem brala, da jih imamo 2000, danes poznam možda 15 000. Zaščitne snovi nas iz teh živil rastlinskega izvora zaščitijo pred degenerativnimi boleznimi. Tudi barve živil so zaščitne snovi. Tako pa že potrebite plavo, pa rdečo, pa belo, vse to so zaščitne snovi v rastlinskih živilih. In delujejo na različne načine. Mi mogoče poznamo česen, a ne, da deluje, pa čebulo, ampak imamo v plavem grozdju, pa imamo potem, kakšno barvo še imamo? Rdečo. Rdeča je fantastična tudi. Bomo kde drugi se še o tem pogovarjali več, o teh zaščitnih snovi. Tako da je le raznovrstna rastlinska hrana nam omogoča, da dobimo vse te snovi. Zdaj pa sigurno se postavite vprašanje, ja kaj pa majhni otroci tam od 1 do 3 let, ko moramo posebej paziti na njihovo prehrano, in pa starejši ljudi, ko jim tudi večkrat žita in stročnice ne odgovarjajo. Čisto preprosto bi vam svetovala. Naredite kalčke iz žit ali pa stročnic. Kalčke skuhate in ene ali druge in jih potem uporabite. Za majhne otroke pa mi lahko te kalčke posušimo, zmeljamo in potem dodajamo hrani. A je preprosto navodilo, ker, a veste, eni rečejo, da jim pač, ko so starejši, ne prija vse to, ampak pri kalčkih pa bo. Pri otrocih pa sploh imajo tako
te vlaknine, ki s temi dobijo prebiotične učinke, to se pravi, da se v njihovi črevesju razvije flora, ki daje zdravje njihovemu mlademu življenju. No, sedaj smo spoznali, katere hranilne snovi potrebuje našo telo za obstoj in ohranitev zdravja in da bi imeli moč pa energijo. In izbrali smo najboljša živila, ki jih imamo pri nas na razpolago. Jih imamo, vse to imamo pri nas. Vendar, poleg kvalitete teh živil so pomembna. Kdaj uživamo ta živila, potem koliko jih zaužijemo in pa kako naj jih zaužijemo, da bi se le ta pravilno prebavila in izkoristila. Prebava je verjetno najbolj spregledana in podcenjena tema doseganja dobrega zdravja. Ker je ravno prebava pogosto kriva, da pride do določenih bolezni ali njihovega poslabšanja. Prebava je povezana lahko s sladkorno boleznijo, z rakom, boleznimi srca in ožilja, artritisom in še drugim. In sedaj bi vam rada dala nekaj praktičnih nasvetov, ne glede koliko ste stari. Hrano moramo dobro prežvečiti, zato moramo se vzeti čas za hrano. Ker se že v ustih prežme se slino, v slini je encim amilaza, ki začne za prebavo ogljikovih hidratov. Pa še to, če boste hrano samo požirali, saj niti ne boste vedeli, kakšen okus ima krompir ali pa solata. A se strinjate z mano? A ne, če boste pa žvečili, boste pa rekli, to je pa dobro, to pa ima takšen okus, to pa ima drugačen okus. Poleg tega, dobro prežvečena hrana v ustih omogoča encimu, pepsinu, da začne v želodcu s prebavo beljakovin. In ne pazite, začne s prebavo maščob, pravzaprav z razcepom. Potem druga stvar, ki je zelo važna. Ne znižujmo pH želodčne kisline. V želodcu mora biti kisla sredina, da se aktivira encim pepsin, ki začne razgrajevati beljakovine. Prav tako kislo okolje omogoča vitaminom in mineralom, da se pozneje lahko resorbirajo. Veliko zdravnikov svetuje, da imajo ljudje pomanjkanje magnezija, ravno zaradi tega, ker se ta ne resorbira dobro. Ampak če bi pazili na ta moment, bi resorpcija bila dobra. Potem takšno okolje uničuje bakterije. Danes veliko ljudi uporablja zdravila za zniževanje kisline, pH-ja, želodčne kisline. Zaradi tega, če ali ima kakšne zdravila ali ima kakšne težave. Pri dolgi letni uporabi le-teh se morate vprašati, ali imate dovolj B12, kajti, ko je majhen pH sline, ni intrinzin faktorja, ki dobesedno izluži B12 iz mesa ali mleka ali jajc, ker B12 je samo v živilih živalskega izvora, v živilih. Poleg tega, če prebava ni dobra, se hrana ne prebavlja, v biti se fermentira, razpada, razstajajo plini. In potem ti plini skupaj za želočno vsebino enostavno se sproščajo v požiralni. In vi občutite bolečino oziroma nelagodje. In potem rečete, imam preveč kisline. Ne, ne. Prebava ni v redu. To vam povzroča potem ta vsebina, ki gre nazaj. Enak učinek mi dosežemo, če neprestano nekaj grizljamo. Ali pa, če uporabljamo sodo bikarbono pri hrani. En jo prej poje eno žlico, en jo recimo po hrani pojedo, ker misle, da bo prebava boljša. Soda bikarbona je lužnata. A je tako? Kaj smo rekla? V želodcu pa mora biti kisla vsebina. To se zapomnite. To je pol zdravja, pol dobre prebave. In se spomnim, ko sem imela, enkrat sem morala imati antibiotik, pa to za znižanje, meni vse beljakovinska hrana se mi ni prebavljala in sem se strašila.
slabo počutila. Potem piti moramo dovolj tekočine med enim in drugim obrokom, ker za prebavo je potrebno dovolj vode. Ne pijemo pa je v toku obroka, da ne razredčimo želodcno kislino in pa prebavne sokove. Po obroku je dobro, da gremo hoditi, ali pa da po hiši se migamo, nekaj se ne vležimo. Tako da to bo pomagalo prebavi, zmanjšalo napetost in tudi zmanjšalo tvorbo plinov. Ker ko smo starejši, je tvorba plinov včasih vse večja in večja, ne? Ker pač prebava ni 100-procentna. Potem ne jemo med obroki. Med enim in drugim obrokom naj bo vsaj 4 ure. Tudi če nimamo želodca toliko, bomo zdržali, lahko je pa tudi več. Pri griski, ki imamo vmes, po pol ure ali pa po 45 minutah, ostavijo prebavo in naredijo težavo, ker se hrana potem fermentira, razpada. Omejimo število jedi pri enem obroku. A veste, tudi če so iz kvalitetnih živil narejene. Veste, ni vsak dan rojstni dan pa svatba. Me razumete? Naredimo nekaj jedi, ampak ne preveliko število, ki to obremenjuje našo prebavo. Potem se izogibamo se snovmi, ki dražijo želočno sluznico prebavil. Recimo, onkologi in kje so napisali, da imajo indici največ raka na prebavili, to se pravi požiralnih in želodcev, ravno zaradi uporabe pekočih feferonov. To je njihova ugotovitev, ne moja. Samo sem vam povedala, kaj so napisali. Še nekaj, če mislite, da vas določeno živilo draži, vaša prebavila in občutite bolečino po hran, po nekem obroku, potem izpustite to živilo za 2 tedna. Če bolečina neha, je to živilo kriv, vzrok temu. Kaj pa če ne, pa ni. Potem ga boste vključili nazaj v svojo prehrano. Kdaj zaužijemo hrano? Najboljše, kar lahko naredite za svoje zdravje, je, da zjutraj, ko vstanete, ko se popijete vodo, ko se vse naredite, si pripravite bogat, obilen zajtrk. Kajti zjutraj telo rabi energijo, zato da lahko začnete s svojimi dejavnostmi. Za kosilo lahko je toliko, lahko je malo manj hrane. Jaz vem, da veliko vas dela do 4-5, a je tako? Bilo bi grozno, če bi sedaj rekla, v 12 morate kosilo imeti ali po meni. Takrat imate mogoče malico. Vi lahko imate kosilo v 5-6, kjer še do 10 ure, koliko? 4 ure. Ampak to kosilo naj ne bo preobilno. Ampak takrat bo kosilo, ko se bo družina zbrala in ko ste lahko skupaj zaužili kosilo. Kaj pa večerja? Če imate ob 6 kosilo večerje, ne. No, nekateri recimo, ki imamo prej kosilo, pač ne jemo zaradi tega, da se nam ne poviša telesna teža. Tisti, ki pa večerjate, pa naj bo kakšna večerja. Lahka, skromna, kakršna koli. No, jaz sem zelo vesela in hvaležna Bogu, da je v vsaki skupini rastlinskih živil, kot so žito, sade, zelenjava, stročnice, lupinasti, plodovi, Bog naredil tako, da lahko naredimo zamenjave v skupini, recimo vzamemo stročnice. Če nam fižol ne odgovarja, kaj imam še na razpolago? Lečo, grah, čičeriko, a je tako? Pač mi naredimo zamenjavo v tej skupini, pa bomo videli, kaj bo mogoče za nas dobro. Vendar se ne ravnajmo po svojemu okusu, ker je okus lahko degeneriran, a ne? No, Bog nam je dal svobodo izbire lastne prehrane. Zanimivo, da v Svetem pismu piše stavek, vsak bo namreč nosil svoje breme. In seveda tako je, takšno vrsto prehrane izberemo, takšno breme bomo pač nosili. Sedaj bi vam rada rekla, pravzaprav postavila vprašanje, ali obstaja dokaz, da takšna prehrana, ki je osnovana na nerafiniranih rastlinskih živil,
zmanjša pojavnost degenerativnih bolezni. Ali pa izboljša bolezen, če je veliko ljudi tudi zboli v toku svojega življenja. Bog je že na začetku Svetega pisma dal preprosto načelo prehrane. Pred 150 leti je zdravstvena prosvetiteljica White napisala knjige in, o pravilni prehrani in adventisti upoštevajo ta pravila, svetopisemska pravila, že 150 let. Že v preteklosti, to je pravzaprav skupina, ki je ena najbolj raziskanih skupin na svetu glede prehrane in zdravega načina življenja. Že v preteklosti so bila narejena raziskave na njih v Ameriki, Japonski, Finski in Poljski. No, 2002. leta je Nacionalni inštitut zdravja v Ameriki financiral raziskavo o navadah adventistov. Adventistična zdravstvena univerza Loma Linda je na podlagi tega naredila, začela izvajati adventistično zdravstveno študijo 2. Drugo veliko študijo med samimi adventisti. Vključila je čez 90 tisoč ljudi iz celotne Severne Amerike in ta raziskava je trajala 3,5 leta. Kaj se danes so znani rezultati te študije, vi jo lahko pogledate na internetu, ampak jaz bi vam rada, da danes nekaj podala. Objavila je podatke o dodatnih zdravstvenih prednostih prehrane osnovane pretežno na rastlinskih živilih. Primerjali so adventiste, ki jedo meso, to se pravi, in vegetarijance ali pa adventiste vegetarijance in adventiste nevegetarijance. Tisti, ki so vegetarijanci, ali so to lato-ovo vegetarijanci, ki uporabljajo mleko in jajca, ali pa popolni vegetarijanci, med tema dvema grupama ni bilo tipa prehrane, ki bi bila boljša. Oboje se nekako je imelo ene ima eno prednost in druga drugo. Ampak kaj je ta raziskava potrdila, kakšen test je potrdila, recimo? Vegetarijanci, adventisti v tej raziskavi so imeli za 55% manj sladkorne bolezni, 42% manj povišanega krvnega tlaka, za razliko od tistih, ki so jedli meso, 55% manj povišanega holesterola v krvi, za polovico manj raka na debelem črevesu, te 30-50% manj srčno-žilnih bolezni in 12% manj smrti zaradi vseh vzrokov. Dobre so bile, dobre te rezultate. Jaz bi vam rada pred vas danes dala še ene rezultate iz te študije, ki niso vezani na tip prehrane, ampak se gre za to, da zmanjšamo nevarnost nastanka najbolj pogostega, danes najbolj pogostega raka, to je raka na debelem črevesju. Poglejte, kaj so pokazali rezultati in kakšna priporočila so dali. Za 33% se zmanjša nevarnost polipov, to so prekursori raka, kolorektoma, če oseba uživa 3-krat tedensko stročnice in 1-krat tedensko polno zrnata žita. Za česa mislite? Za te vlaknine. A ni dobro rezultat. Ni treba vsak obrok 3-krat tedensko, a ne? Stročnice 1-krat tedensko, vsaj 1-krat tedensko, čeprav se ne sram, reka, da bi bilo dobro vsak dan. Potem 1-krat na dan jemo kuhano lesorovo, temno-zeleno zelenjavo in nevarno se zmanjša za 24%. Veste, temno zeleno zelenjavo kar malo uporabljamo. Eni ne smejo surovo, bojo jedli kuhano, drugi pa lahko tudi surovo. Potem suho in sveže sadje, če jih uživamo 3-krat tedensko, za 26% zmanjša nevarnost. O, to so pa dobre rezultate, ne? Recimo, potrdili so tudi, da križnice, katere so to? Naštejmo zelje, ohrovt, brokoli, cvetača, kaj še? To so križnice, se imenuje ta skupina, ima zelo zaščitno vlogo pred nastankom kolorektalnega raka. To je bilo pravzaprav prvi spet potrjeno. To so prav, da križnice zmanjšajo nevarnost raka na debelem črevesu, znano že dolgo. Ta študija pa je to še enkrat to potrdila. No, adventistični zdravstveni nauki so prestali preizkus časa in so v skladnosti z sodobnimi znanstvenimi zdravstvenimi raziskavami. In ustvarjajo ljudi z jasnimi prednostmi na področju zdravja in dolgosti življenja. Sedaj bi vam rada rekla na koncu.
predstavila nobenega čudežnega zdravila. A sem vam predstavila katero? Ne, ker čudežnega zdravila ni. Čeprav včasih rečemo 10 čudežnih zdravil, 5 čudežnih zdravil poslušamo. Veste zakaj? Ker je vsako rastlinsko živilo čudežno na svojem področju. In nobeno rastlinsko živilo nima vseh snovi v sebi, ki bi zadovoljile vse človeške potrebe. Zato je potrebno uporabljati različna rastlinska živila, a ne poleg ostalih živil, ki jih uporabljamo. Pomembno je torej raznovrstnost, potem pravilna priprava, pravilna prebava. Pravilna prebava bo pa takrat, če si bomo vzeli čas in prijetno druženje pri obroku. Takrat se ne bomo pogovarjali o nobenih problemih, ampak bomo, kaj bomo govorili samo prijetne stvari. Želela bi, da si izberete najboljšo prehrano, najboljša živila za svoje zdravje. Ne samo zase, ampak tudi za vaše najdražje. A je tako? In ko se bomo nekaj nasrečali, boste rekli, zares čutim izboljšanje pri svojem zdravju. Hvala lepa.